Pozdravljeni na pregledu dogajanja drugega relija sezone slovenskega državnega prvenstva, ki je tokrat potekal v Velenju. Najprej spomnimo, kaj se je prejšnji mesec zgodilo v Vipavi. Rok Turk je bil tisti, ki ga je bilo treba premagati. Za kar 42,4 sekunde je premagal Klavdija Dečeka. Za tabelo prvenstvu ni bilo potrebno veliko računanja. Divizija 1 bo verjetno še najbolj zanimiva. Štucin, ki je v Vipavi zmagal, ga v Velenju ni bilo. V prejšnjem videu sem se zmotil, Jana Mraka ni bilo tudi v Velenje. V divizijah 2 in 3 ni bilo presenečenj. Za razliko od prvega relija je relij Velenje potekal v enem dnevu, petkovega super speciala namreč ni bilo. A v soboto 26. maja se je začelo že zelo zgodaj. V dopoldanskem delu sta se izmenjavali hitrostni preizkušnji Skorno in Šentilj, vsaka po 3-krat. Že v prvi preizkušnji je bil prisiljen odstopiti Bodlaj Škodo Fabio, a zgleda je bil dovolj naspan Rok Turk, ki je že v prvem prehodu imel 19 sekund prednosti pred Madžarom Fogasijem, a ta ni prijavljen v slovensko državno prvenstvo. V drugem prehodu Hapi Skorno pa je težave imel Darko Peljhan, ki je prišel z novim Volkswagenom Polo razreda R4. Zelo majhna napaka, ki pa se je na žalost končala z odstopom. Posadka je bila seveda v redu, kot je na Facebooku zapisala sovoznica Anja Verbič. Grega Premrl je v Velenje prišel s Peugeotom 208 R2. Citroen po nesreči seveda še ni bil pripravljen. Na četrtem HP-ju je odstopila tudi posadka Buh in Kobal. Dopoldanski del je zgleda vzel veliko žrtev. A tega popoldne nismo videli. Če je dopoldne odstopilo 16 posadk, jih je popoldne samo 6. Skupaj 22, kar pomeni 29,3 s periodo odstotkov vseh posadk. Halftime report, presented by no one. V generalni razvrstitvi seveda po polovici vodi kdo drug kot Rok Turk. Še en Peugeot 208 R5 drugi, to je Fogasi, ki ni v državnem prvenstvu, kot rečeno že prej. Dečeko tretji. Če izločimo dirkače, ki niso v slovenskem prvenstvu, je tretji Alex Humar. Kaj pa v divizijah? 2 polota na vrhu v diviziji 1, razlika med njima 17,8 sekunde. Tretji Miha Prek ima zaostanek več kot minuto. V diviziji 2 ni presenečen, enako tudi v diviziji 3. V popoldanskem delu sta se tako kot prej 3-krat izmenjali 2 preizkušnji, tokrat Galicija in Vinska Gora. Rok Turk s sovoznico Blanko Kacin je samo še povečeval prednost, ki je narasla na več kot minuto. Koliko je šla? 4:05. Prav. Naj pa toliko sekaš, no. Sorry. Turk je zmagal 10 od 12 preizkušenj, na 9. in 11. ga je samo nekaj sekund premagal Dečeko. Na 11. preizkušnji je bila primorana odstopiti posadka Tomi Skledar in Barbara Tolar v Renaultu Clio. Razen tega nismo videli nobenih posebnosti in zmago je slavila posadka Turk Kacin. Več tujcev prihaja na naše dirke, to sam kaže, da znajo naši fanti dobro organizirati dirke, se pravi, da so dirke zanimive in privabijo tujce, jasno s tem pa tudi konkurenco in kar je napovedi naprej na naslednjih dirkah, jaz upam, da jih bo prišlo še več in jasno se bomo probali spopasti z njimi, dokler bo šlo. Tukaj je avto, mislim, da jih je vsaj 10, tukaj je 5-6 fantov, ki se res pile, tako da je res zanimivo, le konkurenca je tista, ki te žene naprej, ne. Konkurenca je res prava, je treba dirkati, ne smeš popuščati, ne smeš zaspati na začetku. To je res to pravo dirkanje, no. Tukaj se potem tudi dirkači med sabo se, bom rekel, potiskamo naprej in se nivo dirkanja dviguje. Še končni rezultati. Na koncu je seveda dominantno zmago slavila posadka Rok Turk in Blanka Kacin. Drugi v državnem prvenstvu Dečeko in Campais, tretja pa posadka Alex Humar in Jaka Cevc. Enako je tudi v skupnem seštevku. Naj vas opomnim,
Čeprav sem v matematiki odličen, sem se pri računanju teh številk lahko zmotil. Uradni rezultati so na spletni strani aš2005.eu. Na koncu pa še to, ker mi s časom ni zneslo, mene osebno na reliju nažalost ni bilo. Zato se moram iskreno zahvaliti Luki Gregoriču za videoposnetke. Naslednji rally je v Železnikih konec junija. Na strani relija, ki je rally.omikronplus.si, so že izdali dodatni pravilnik, ki vsebuje veliko koristnih informacij. Se pravi, datum za v koledarje 29. in 30. junij. Se vidimo naslednjič!